Darko, vse, kar človek v življenju rab, je žar, nekaj za nažar, pa dobrega prijatelja. No, tebi samo prijatelj, še manjka, da si komplet. Kaj so pol midva? A niso prijatelja? Sma, sma. Nažalost. Pridruži se žar legenda. Slovenska svinska potrebušina 2,79 € in pripravek za žar s sirom 20% ceneje. Lidl, preprosto več za vas.